sem Ina Baš in poslušate Radio Prlek. Lep je tvoj obraz, ali sebe rad imaš, vse vzameš, ampak nič ne daš. Najbolj me boli, ko gledaš me v oči in je laž edino, kar poznaš. Ne bom ti druga, saj od severa do juga je tisoč takih kot si ti. Jaz sem edina ena, v ljubezni še zelena, a vem, da to ljubezen ni. Ne bom ti druga, saj od severa do juga je tisoč takih kot si ti. Jaz sem edina ena, v ljubezni še zelena, a vem, da to ljubezen ni. Mi vse, zdaj vem, da to ni to, vse, kar se sveti, ni zlato. V ljubezni je prostora le za dva, a ko gre za tri, so le laži. Ne bom ti druga, saj od severa do juga je tisoč takih kot si ti. Jaz sem edina ena, v ljubezni še zelena, a vem, da to ljubezen ni. Ne bom ti druga, saj od severa do juga je tisoč takih kot si ti. Jaz sem edina ena, v ljubezni še zelena, a vem, da to ljubezen ni. Ne bom ti druga, saj od severa do juga je tisoč takih kot si ti. Jaz sem edina ena, v ljubezni še zelena, a vem, da to ljubezen ni. Ne bom ti druga, saj od severa do juga je tisoč takih kot si ti. Jaz sem edina ena, v ljubezni še zelena, a vem, da to ljubezen ni. Ne bom ti druga, vse od severa do juga je tisoč takih kot si ti. Druga je bila slišana skladba Ine Baš, ki je z mano v programu Radia Prlek. Ina, zdravo. Zdravo. Čeprav druga ni druga, ampak je bila prva. Ja, to je bila moja prva pesem. Nisi pa novinka glasbene scene, kar nekaj časa že prisotna med nami. Zdaj bom rekla, da recimo 5 let, ampak vmes sem imela tako 2-letno pauzo, no. Nisem nič delala glasbeno. Tako da počasi. Čemu razlog za odmor? Za odmor bom pa rekla, da družina pa gradnja hiše. Zato sem se malo omaknila iz muzike in sem se posvetila temu. Pomeni, najprej si investirala vse drugo, sedaj pa še zopet v glasbo. Zdaj pa spet v glasbo, ja. Glasba imam zelo rada in to je to. Po priimku bi te povezal še z Ido Baš. Tudi ja, veliko kdo me to vpraša, ampak ne, nima dobene povezave s tem. To ime je čisto umetniško, moje pravo ime je Sabina. In kako si potem prišla do Ine Baš? V bistvu smo iskali nekaj kratkega in nekaj, da se bo hitro zapomnilo, in v bistvu potem je iz Sabine nastala Ina Baš. Drugače pa kako dolgo že v glasbi? V glasbi sem, bi rekla, tam od enega mojega prvega razreda sem začela v bistvu peti, najprej pri pevskem zboru, potem pa to je vedno večja želja je bila in sem se pa odločila za svojo samostojno pesem. Je bil že prej kakšen začetek kakšne skupine? Veliko pevk začne v skupinah. Ja, to je res, ampak enostavno jaz sem šla kar na svojo samostojno pot, no. Nisem bila v neki skupini pa to, bila sem pa pri pevskem zboru, tudi potem v srednji šoli, ampak potem sem se kar odločila, da grem svojo samostojno pot. In ko si izbirala glasbo, ki jo želiš peti, kaj ti je najbolj bilo pri srcu, je to tisto, kar ti danes poješ? Ja, rekla bi, da bolj tak
tak pop zvrst, čeprav naprimer moj oče si je ful želel, da bi šla v narodno zabavno zvrst, ker on igra harmoniko, ampak jaz enostavno sem čutila, da me ta zvrst bolj privlači, no, zato sem tudi šla v te vode. Mogoče pa kdaj še potegnejo kak narodno zabavni ansambel. Mogoče pa, to pa nikoli ne veš. Krivec pa bo oče. Ja. Boš lahko se s prstom nekoga pokazala. Ja, res je. Druga je bila prva skladba, ki so jo zavrtela. Zakaj druga? Zakaj druga? Ne vem. Ko sem začela delati to pesem, ko sem dobila besedilo, sem v bistvu, ne vem, tako me je nekot prevzela, šla je takoj v uho in enostavno sem se odločila, da bo to moja prva pesem. Druga, ki pa ne bo druga, ampak bo druga, pa bo Moj mali. Je to za malega, ki je tukaj tudi zunaj v studiu? Ne, to je pa v bistvu bolj taka hudomušna pesmica, tak bolj za kake žurke, bi rekla. To, da se malo nasmejiš, enostavno bolj tak na hudomušni način je bila narejena, no, tak bom rekla. Dajem ti medaljo, ti si number one. Numero si uno, ki v sebi dala zanj. Ne govori, kaj imaš, nič me ne zanima. Kdor ne zna ljubiti, ta ničesar nima. Kdor ne zna ljubiti, ta ničesar nima. Hej, moj mali, ti si božji dar. Tvoje ustnice in roke znajo pravo stvar. Hej, moj mali, ti si pravi car. Vse, kar narediš, vse ima svoj čar. Nisi kakor drugi, ti drugačen si. Tisto, kar poveš, na srcu ti leži. Zate niso igre, ki se jih igrajo, tisti, ki blefirajo in drugega ne znajo. Zate niso igre, ki drugi jih igrajo. Hej, moj mali, ti si božji dar. Tvoje ustnice in roke znajo pravo stvar. Hej, moj mali, ti si pravi car. Vse, kar narediš, vse ima svoj čar. Hej, moj mali, ti si božji dar. Tvoje ustnice in roke znajo pravo stvar. Hej, moj mali, ti si pravi car. Vse, kar narediš in rečeš, vse ima svoj čar. Hej, moj mali, ti si božji dar. Tvoje ustnice in roke znajo pravo stvar. Hej, moj mali, ti si pravi car. Vse, kar narediš, vse ima svoj čar. Moj mali in Ina Baš. Danes si svojega malega, čeprav to ni ta, ki poješ v skladbi, pripeljala s sabo. Ja, danes sem ga pripeljala zraven, sem rekla, da si bomo malo naredila izlet, pa gremo sem pridemo v Ormož, pa gremo malo naokrog in zato sem ga vzela zraven. Je tudi že on kaj v glasbi ali samo v igricah, kot vidim sedaj? Rekla bi, da zelo rad igra na synthesizer, no. Če gledamo tvojo glasbeno pot, si veliko na odrih. Tako bom rekla, zdaj trenutna situacija je taka, da v bistvu vsi glasbeniki bolj to tak je, situacija je taka, ko je, v glavnem drugače pa večinoma sem bila na privat zabavah, nisem bila na nekih velikih odrih še, ljudi še me ne dobro poznajo in bi pa rada šla na kak veliki oder kdaj, no. Kako potem, oziroma kaj narediti, da te
publika začne prepoznavati? V danes ob vsi množici glasbe, ki jo imamo. Od vsej množici glasbe, ki jo imamo, enostavno se mi zdi, da moraš se počasi uspenjati proti temu, slediti svojim sanjam, ustvarjati, delati s srcem to, kar si želiš in pride enkrat do tega, no? Da te ljudje začnejo spoznavati, pa začnejo v bistvu gledati, kaj počneš in nekaterim je všeč, nekaterim ni, ne moreš vedno vsem ugajati, tako bom rekla. Graditi je potrebno tudi verjetno na svojem imidžu. Seveda, tudi imidž je pomemben. Kako pa je z ustvarjanjem? Pišeš sama ali imaš za to ekipo? Veliko stvari, besedilo pa to mi je delal Rok Lunaček, v glavnem pišem pa tudi sama besedila in mislim naslednjo skladbo, ki jo bom verjetno delala, bom verjetno napisala tudi sama. No? Tako da imam že napisanih nekaj skladb, ampak mislim, da se bom tudi preizkusila v tem. No? Kaj pa glasba? Glasbo pa bo verjetno kar Rok Lunaček naredil, no? Tako bom rekla. Te ve on dobro najde? Kaj te vemo, da on piše različna besedila? Vsaj koliko ga jaz poznam, pa ga poznam že leta. Ja, mislim, da bo znal najti pravo zvrst, da bom šla. Še pa iščem, no. Tako bom rekla, na eni strani so balade, na drugi strani so hitre pesmi, še iščem, da sploh vidim, kaj mi je všeč, no, tako bom rekla, no. Te z besedilom zadane? Rok napiše taka besedila, da te vedno zadanejo, tako bom rekla, no. Rok zna z besedami in zna napisati lepo besedilo, no. Mogoče je malo psihologa v njem. Mogoče pa, ne vem. Veliko debatirata? Veliko debatiramo, ne vem, jaz mu vedno povem svoje želje in pač on na podlagi tega napiše besedilo, kar si jo želim, no, tako bom rekla. Danes je nujno, ker ljudje glasbo tudi gledamo, dati zraven videospot, poskrbi za to? Ja, seveda, za 2 moji pesmi smo delali videospot, to je kar bom rekla, en dolgotrajen postopek, veliko ljudi sodeluje pri tem in tudi v glasbi je zdaj trenutno tak, da večinoma glasbeniki na slovenski glasbeni sceni sami vlagamo to, tako da je to tudi veliki strošek, no, bom rekla, tako da tiste 3 minute pa pol, kaj potem se vidi, je v bistvu tu veliko truda, pa veliko ljudi vpetih v to, da nastane tisti končni video, no, tako bom rekla. Ki pa je danes nujno potreben za promocijo glasbe. Seveda, včasih je bilo to drugače, so se delale kasete, CD-ji, so prišli glasbeniki na nastope, so v bistvu to vse skupaj, zdaj je pa situacija taka, ko je, no, in v bistvu vse se gradi, veliko na fotografiji, veliko na videih, ker je v bistvu cel svet tak naredno. Vizualno. Vizualno. In virtualno. Virtualno, ja, tudi. Je potem tvoja glasba dosegljiva na vseh teh pretočnih kanalih in podobnem? Seveda, v bistvu moje videe se da videti na YouTubeu, na Facebooku me najdete na moji strani Ina Baš in na Instagramu me tudi najdete pod Ina Baš, tako da vse posod se da videti. In si na družabnih omrežjih zelo aktivna? Tako bom rekla, tak. Pride dan, ko sem ful, pride dan ali pa teden, ko se mi pa v bistvu ne da, no, tako bom rekla, no, ne moreš skozi. Tako bom rekla, mogoče sem premalo aktivna, bom probala biti več. In katere objave najbolj zanimajo ljudi? Tiste zasebne ali tiste glasbene? Jaz bom rekla, kar tiste zasebne. To, kar se v zasebnem življenju dogaja s tabo, je najbolj zanimivo, ne? Tako bom rekla. Pa verjetno potem postaviš mejo, do tam objavljam, od tam naprej pa ne, iz svojega življenja. Pa kaj te vem, no, tako bom rekla. Veliko stvari objavim, včasih preveč, včasih bi mogla kaj pustiti skrito, ampak enostavno čutim tako, da je tako prav. Pa se mi zdi, da je fajn, da te ljudje spoznajo tako, ko si, ne tako, ko v bistvu eni, ko se pretvarjajo, da so neki, pa niso, no, tako bom rekla. Resnično življenje. Ja, resnično življenje. Jaz sem ful za to, da prikažeš resnično življenje tako, kot je. Neke vrste reality show. Reality show, ja. Naslednja bo Ko si bil le moj. Ja. To pesem smo snemali na morju, v bistvu na slovenski obali, tukaj je v bistvu besedilo delal isto Rok Lunaček, pri glasbi sta pa bila v bistvu Saša Lendero pa Rusko Riči sta ustvarjala to glasbo. Pesem je tudi taka balada, jaz se ful vidim v baladah, čeprav tudi rada pojem hitre pesmi, ampak enostavno tam lahko dam, ne vem, neko emocijo pesmi in neka čustva in to je to.
vse bolj hladen, pozdravljaš me iz vljudnosti, z navade me objameš, a v naju manj verjameš. Iskreno reci mi, vse manj in manj te še preberem, vse bolj in bolj se umikaš proč. In roke so manj tople, besede vse bolj hladne, jaz pa te ljubim kot nekoč. Ko pa srečala se bova čez nekaj let, bo najbrž lažje kot nocoj. Moje solze bodo najbrž le še spomin na dneve, ko si bil le moj. Ko pa srečala se bova čez nekaj let, bo tak večer kot je nocoj. Moje solze bodo obema le še spomin na dneve, ko si bil le moj. Za hip še blizu, da oklep tvoj pade malo dol, da pridejo do tebe ljubezen in besede, jaz ljubim za oba dovolj. Vse manj in manj te še preberem, vse bolj in bolj se umikaš proč. In roke so manj tople, besede vse bolj hladne, jaz pa te ljubim kot nekoč. Ko pa srečala se bova čez nekaj let, bo najbrž lažje kot nocoj. Moje solze bodo najbrž le še spomin na dneve, ko si bil le moj. Ko pa srečala se bova čez nekaj let, bo tak večer kot je nocoj. Moje solze bodo obema le še spomin na dneve, ko si bil le moj. Ina Baš z mano v studiu Radia Prlek. Ina, s čim pa se ukvarjaš drugače, ko ne poješ? Ko ne pojem, pa se ukvarjam, v bistvu delam v avtomobilski industriji. Poleg še pa delam v bistvu v gostinstvu in v bistvu sem mamica, tisto malo prostega časa, ka imam, pa v bistvu rada grem z družino na kak sprehod, na kak izlet in to je to. In tako dnevi hitro minevajo. Seveda, nikoli nam ni dolg čas. Sedaj imaš 4 skladbe, razmišljaš o albumu? Trenutno ne razmišljam o albumu, bom rekla, mogoče čez čas, ampak rada bi pa seveda imela več svojih skladb še eno, tako bom rekla. Ker je vseeno album pa neka zaokrožena celota glasbenika, pa nekateri še vedno govorijo neka osebna izkaznica. Seveda, enkrat si vsekakor želim, da pride tudi to na vrsto. No. Takrat bi že lahko rekli zopet, da je to the best of, tako danes glasbeniki prakticirajo, ko izdajo na albumu 7 znanih pa 3 neznane skladbe, ki potem še izdajo kot single. Ja. Nova, ki je sedaj prišla med poslušalce, pa nosi naslov Še vedno ljubim te. Ja, ima en taki močen naslov. V bistvu pesem je taka romantična, govori o upanju dveh in seveda o spoštovanju o dveh, ki se imata rada, tako bom rekla. No. Ljubezenska? Ljubezenska, ja, z mal grenkim priokusom, ampak življenje je včasih lepo, pa tudi ima lepe stvari in tudi žalostne. Potem tudi to pesem o odnosih? Tudi ja, bi se lahko tako rekla. Ki so danes, če tako pogledamo na splošno, zelo skrhane na vseh področjih. Res je, včasih so odnosi bili, bolj pristni, ljudje so se bolj spoštovali, ljudje so radi hodili skupaj na veselice. Zdaj pa je vse skupaj to že tako postalo, vse skupaj je, tako bom rekla, no,
na hitro, no, imamo hitri tempo življenja in enostavno včasih res nimamo časa si vzeti čas drug za drugega, tako bom rekla. No. Verjetno pa so vsa ta zapiranja in to odnose še bolj skrhale. Seveda, pri nekaterih verjetno ja, pri nekaterih so pa jih pa samo poglobila, ne. To je zdaj odvisno od ljudi, ne. Tako da ta korona se mi zdi, da nam nič ni dobrega prinesla. Vsaj tako jaz mislim, no. Omenila si, da ima pesem tudi video podobo. Ja, videospot smo snemali na znanih slovenskih lokacijah, kot so Soča in Golica in v Mariboru. Je taka lepa narava, pa to sem si želela, taki preprost videospot in se mi zdi, da je v bistvu Rok Breznik, ki je ustvarjal videospot, tudi zelo lepo trofo vse skupino, tako bom rekla. Vidim, da imaš rada rdečo barvo. Rdečo barvo? Vse rdeče oblačila. Ja, danes sem se rdečo oblekla, drugače pa ne. Rekla pa tudi na PR fotografijah mislim, da je. Ja, to je zdaj, no, bom rekla, drugače pa večinoma imam zelo rada črno pa belo barvo. Ja. Rdeče pa vse skupaj lahko poživi. Ja. Reči, Ina, preden zavertiva novo skladbo, tvoji načrte? Moji načrti za prihodnost si še želim naprej ustvarjati v glasbi, želim ostati v glasbi in se enostavno, bom rekla, kar bo pa bo. Pustiti čas v čas. Ja. In toku dogodkov. Seveda. Bova pa se te za konec tega pogovora ta novo spustila tudi v eter. Hvala, da si se oglasila pri nas v studiu v Ormožu ter uspešno in čim bolj delno naprej. Hvala vsem poslušalcem in seveda tebi. Besede so tužne, vsi pogledi žalostni, le na slikah sva obita, tam ne jokajoči. Rekla sva si, da zavedno bova skupaj sanjala, danes pa stojiva tiho, zadnjo solzo čakava. Danes pa stojiva tiho, zadnjo solzo čakava. Ljubila sva se in ljubiva še, a konec blizu je. Pustiva naj bo, čeprav je hudo, še vedno ljubim te. Jokala mar ne, zdaj konec tukaj je. Pustiva naj bo, še enkrat lepo, še vedno ljubim te. Prva ne edina, ki sta izgubila žar. Pojma nimam, kaj je razlog, pojma nimam, čem je stvar. Pusti mi, da zadnjič rečem, ni mi žal za vrsto let. Pridi bližje, tako kot nikdaj, greva zadnjič se objet. Pridi bližje, tako kot nikdaj, greva zadnjič se objet. Ljubila sva se in ljubiva še, a konec blizu je. Pustiva naj bo, čeprav je hudo, še vedno ljubim te. Jokala mar ne, zdaj konec tukaj je. Pustiva naj bo, še enkrat lepo, še vedno ljubim te. Sem Ina Baš in poslušate Radio Prlek.